Funkcija Easy Park Assist bo povzročila revolucijo vašega parkiranja. Sistem lahko najde prosto mesto med dvema voziloma, parkira vaš novi Renault Capture in zapusti bočni parkirni prostor. Za parkiranje morate le vklopiti sistem z gumbom P in slediti navodilom na zaslonu. Hitrost morate ohranjati pod 30 km na uro. Vklopite smerokaz za stran, na katero želite parkirati. Sistem išče parkirni prostor, tudi če je funkcija izklopljena, prek tipal v sprednjem in zadnjem odbijaču. Tako lahko pozneje pritisnete gumb za vklop. Če najdete prosto parkirno mesto na drugi strani ceste, vklopite smerokaz na drugi strani in sistem bo prilagodil iskanje. Izbirate lahko med tremi vrstami manevriranja – vzporedno, pravokotno ali diagonalno. Te vrste manevriranja so na voljo le, ko funkcija Easy Park Assist zazna druga vozila. Zato te funkcije ni mogoče uporabljati na praznem parkirišču, prav tako ne zazna cestnih oznak. Ko funkcija zazna parkirno mesto, se to na večfunkcijskem zaslonu prikaže z malo tiskano črko P. Rahlo se pomikajte naprej, dokler se ne prikaže sporočilo Stop, ki ga spremlja zvočni signal. Parkirno mesto je na zaslonu označeno z veliko črko P. Sistem je pripravljen na izvedbo manevra. Zaustavite vozilo in nato vklopite vzvratno prestavo. Na instrumentni plošči se prikaže ta kontrolna lučka, ki prikazuje volan, in črka P, ki jo spremlja zvočni signal. Zdaj spustite volan in upoštevajte navodila na zaslonu. Ne dotikajte se ničesar, razen prestavne ročice in pedalov. Parkiranje vozila nato poteka z zaporednimi manevri v prestavi za vožnjo naprej in v zvratni prestavi. Hitrost vozila ne sme presegati 7 km na uro. Sistem upravlja delovanje volana. Ko je bočno parkiranje zaključeno, se kontrolna lučka izklopi, kar spremlja zvočni signal. Tako zelo enostavno je. Pomembno, če vaš model vozila vsebuje to opremo, bosta kamera za vzvratno vožnjo in 360-stopinjski pogled med manevriranjem prikazana v sistemu EasyLink. Tudi zapuščanje bočnega parkirnega mesta je enako preprosto. Pritisnite stikalo, izberite ustrezni schematski prikaz na zaslonu in vklopite smerokaz za stran, na kateri želite zapustiti parkirno mesto. Nato pritisnite stikalo in ga pridržite približno 2 sekundi. Na instrumentni plošči se prikaže kontrolna lučka P, ki jo spremlja zvočni signal. Ne da bi se dotaknili volana, s prestavno ročico in pedalje enostavno izvedite zaporedne manevre v prestavi za vožnjo naprej in v zvratni prestavi. Ko ste v položaju za zapuščanje parkirnega mesta, vam sistem sporoči, da je manever zaključen, tako da ugasne kontrolno lučko na instrumentni plošči in odda zvočni signal. Zdaj lahko znova prevzamete nadzor nad volanom. Upoštevajte, da morate biti kot voznik v vseh razmerah pozorni kljub tej funkciji, ki predstavlja samo dodatno pomoč. Vedno vizualno preverite, ali je prosto parkirno mesto, ki ga je predlagal sistem, brez ovir. Sistem morda ne bo zaznal predmetov v mrtvem kotu tipal. Na različnih stopnjah manevriranja se bo morda volan hitro vrtel. Svojih rok ne polagajte vanj in se prepričajte, da nič ne ovira njegovega vrtenja. Kljub temu lahko kadarkoli znova prevzamete nadzor in prekinete delovanje funkcije Easy Park Assist tako, da ročno prevzamete nadzor nad volanom ali s pritiskom gumba P. Upoštevajte, da sistem ni združljiv z uporabo prikolice. Zdaj ste seznanjeni z vsemi prednostmi funkcije Easy Park Assist, ki je bila zasnovana, da vam omogoči popolno udobje pri parkiranju in poenostavi življenje. Želimo vam veselo vožnjo z novim vozilom Renault Capture.